Nedeljsko popovdne 20. januarja je vsem prisotnim obiskovalcem v športni dvorani Slovenske Konjice popestril bogat program nastopajočih iz različnih kulturnih društev občine Slovenske Konjice z gosti. Koncert se je tudi letos glasil Vsi za vse, članom društev so se pridružili še trije znani slovenski narodno-zabavni ansambli: ansambel Aplavz, ansambel Original Pohorci in ansambel Alkimisti. Pri nosi ti oče priglednica, sestra pa priskavi dobi se. Na veselo in bila, mama je bila, vsi te to vidim, govori se. Kaj pa ti počinjaš, in se sploh odvajaš, vreme starše rade s tvojo dni. Pa sem se pa plošil, da se nam ne ključil, jer se ti za nas ti moče je. Nastopila Nuša Derenda in vokalna skupina Sonus iz sosednje občine. Slovenske Konjice se je pričel koncert z nastopom najmlajših iz otroškega pevskega zborčka v vrtcu Tepanje, nadaljevalo pa se je ubrano petje ženskega pevskega zbora Slovenske Konjice, moškega pevskega zbora Ivo Štruc, ženskega pevskega zbora Društvo upokojencev Slovenske Konjice, moškega pevskega zbora Adolf Tavčar, vokalne skupine Expe in ljudskih pevcev iz Tepanja. Oh,
plesno popestritev so poskrbeli plesalci plesne skupine Step by Step in plesna skupina J-Dance Studio. Banošek napolnili dvorano z glasbo iz svojih frajtonaric. Prireditev sta v glasbeno in plesno celoto povezovala Tjaša Kangler in Sašo Dobnik iz ansambla Aplaus. Še malo pa bomo res.